Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, gledate oddajo Klepet ob kavi in že 5 sezon vam ponujamo brezplačni dostop do izobraževalnih vsebin, ki nas učijo, kako se bolj povezati sami s sabo. In ko se želimo bolj povezati sami s sabo, se definitivno moramo povezati tudi z naravo, kajti človek je del narave. Tako konec januarja prirejamo novični vikend za dušo, prvič na področju Tolmina, tako da bo vsekakor zanimivo dogajanje in ker je novo leto tisto, ki nam nudi nek nov zagon, da ukrepimo določene nove navade, veščine, tehnike in tako naprej. Vikend za dušo torej organiziramo ravno konec januarja, bomo pa en dan tega vikenda za dušo, pravzaprav popoldan, namenili tudi povezovanju z naravo in raziskovanju. Ker se bomo nahajali na področju Tolmina, je vsekakor pravi naslov največji poznavatelj megalitov, za gotovostjo bi to lahko rekla, in tudi izvirov v Sloveniji, to je gospod Jože Munih. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Hvala lepa, da ste danes prišli iz vašega čudovitega kraja, no pa sej po vsej Sloveniji vendarle hodite in širite svoje znanja, pa tudi po celem svetu, kar se tiče merjene izvirov, kaj ne da? Ja, tudi je lep pozdrav, ja, hvala da, za sprejem. Res je, veliko tega je pri nas doma, praktično nam ni treba nikamor iti. Tako da je toliko tega, da se v tem raziskovanju nekako celo izgubimo, ker je res veliko in je potrebno vzeti določeno specialnost. Ne. Tako da moja rdeča nit je res, začel sem z vodami zdravilnimi, ampak zadnje čase pa veliko delam, pa raziskujem prav na področju megalitskih struktur, predvsem megalitskih krogov. In to o tem bova tudi danes govorila, tudi skupino, s katero gremo torej na vikendu za dušo raziskovati, se bomo ostavili na megalitskih krogih, določenih zagotovih boste danes omenili, ampak nasploh. Kakršnokoli literaturo gledamo, megalitski krogi jih označujejo kot starodavne energijske naprave. Kako vi gledate na te megalitske naprave, te kroge? Ja, veste kaj, dejansko, ko so nekje dobili prostor za naselbino, ne, to govorimo o neki skupnosti, ki je takrat nekje živela, pa če je prišla na en prostor, in si tam hotela nekako naselbino postaviti. Najprej so iskali strateško dober prostor, pa tudi drugač prostor za bivanje. Poleg je obvezno morala biti voda. Govorim, potem bom poudaril vseh štirih elementih, ki so jih nekako sestavljali. In potem, ko so to dobili, je njihov svečenik, ki je bil posebej usposobljen za delo z energijami, vodenje, ritualo in to. Poudariti moram to, da ni nobenih zapisov, nobenih izročil od tega nič, ki je toliko oddaljeno vse skupaj. On je potem dobil prostor, kjer prihaja ta kozmični žarek dol na zemljo in se v zemlji od določenih kristalov odbije. In potem ta odboj nazaj, potem hrani določen prostor z energijo. In ta prostor je svečenik je ocenil z njegovim znanjem, dokolik kje je ta meja. In na tej meji je postavil določene kamne, ki so posebej odbrani, ker na vsaki Te točke glavne so na vrednosti pi 3,14 metra na krožnici in sledijo si pa tako, ena je ta zemljski vidik energije, potem nebesni, astralni, zemljski, nebesni, astralni, tako gre to okrog. V sredini je tudi, kjer prihaja ta kozmični žarek, tudi zunaj, bilo označeno ali pa mogoče kakšen poseben megalit dan, da je povečal sprejem.
In imeli so tudi v krogu obredni kamen, kjer so določene daritve dajali, in prostor za svečenika. To nekako pokaže geometrija tega kroga, ki mi danes lahko vidimo. To recimo na krnskem krogu, tako ta krog pod Krnom, je zelo lepo ohranjen in tam se to vidi. Ne. Osnovne funkcije potem teh naprav, če tako rečemo, so bile koledar, svetišče in zdravilišče. Zato so oni to uporabljali. Ne. Aha, zanimivo. Zakaj pa krog? Kaj je na krogu takšnega? Je to zgolj oblika, ki je potrebna za to, da pride do tega žarka in do te funkcije? Pravzaprav običajno največkrat ne gre za krog, ampak gre za elipso. Elipso? Ja, ker so to smatrali kot najbolj popolno obliko, oziroma ko so opazovali potovanje nebes gor, od tu od nas se vidi, da potuje v obliki elipse. Oni so opazovali nebesna telesa in to so prenašali tudi te oblike in te poti in vse to na zemljo. Ne? Tako da je to elipsa in pa tudi ta povratni žarek te energije se nekako formira v nekem krogu. Ne? Imamo nekaj pripravljenih fotografij, pa nam boste zaupali, odkot pravzaprav in kaj je torej tisto, če kar pogledamo torej prvo fotografijo. Tukaj lahko vidimo, aha, zanimivo. Ja, tu gre za linijski sprejem energij, se pravi, da so na določenih točkah postavljeni določeni kamni, ki sprejemajo oziroma povečajo pretok energije na tem mestu. Ker poznano je tako, da ko postavite določen, oziroma ko najdete določeno točko, energijsko močno točko, je treba potem odčitati, kakšne vrste je, in na tisto točko se postavi kamen z enako energijo, enake vrste in potem se ta pretok poveča. Aha, ker se pravi, je to vse več znanja potrebne. Zelo veliko znanja so imeli. Malo večja inteligenca. Tukaj pa lahko vidimo, tole nas že pravzaprav spominja na angleški Stonehenge. Ja, ne, mislim, to v Franciji. Pač nekje vidimo te formacije v liniji, ki nekako peljejo. Se tudi poznano, to recimo Orionovo pot ima tudi veliko teh linij, kjer so kamnite strukture pa par sto metrov v dolžini, recimo, ki potem peljejo k nekemu drugemu cilju. Ne? Se pravi, da na ene, na drugi strani neka povezava. Ne? Kateri megaliti v Sloveniji so najbolj znani, poznani, mogoče celo v uporabi? V sklopu našega vikenda za dušo nas boste tudi popeljali nekam, ne? Ja, najbolj poznan je zdaj recimo ta krnski krog. Ne? Potem pa opisan kot pozdravilnosti, potem je pa Belinov krog, ki je nekako na ta drugi strani Soče. Tam so častili boga Belina in na to mesto so potem, ker so v času pokrščanevanja vedeli, da tam gor se pač neki rituali opravljajo, so postavili cerkev. Ne? Potem po 200 letih so jo pa zaprli, ker pač svoje funkcije opravlja. Ne? Ampak spodaj dolje še en krog z Belinovim tronom. Ta tron je v bistvu kot nek sedež kamen, ampak izredno energijsko močan in tudi zdravilen. Te bomo šli pogledati. Kot nek prestol. Kot nek prestol, ja. Vi vsak kraj, kot tudi vsak izvir, zmerite z nihalom, pogledate, na katere energijske centre deluje. In je tudi za vsakega vse primerno ali vidite, da ni včasih kompatibilnosti? Kako je pri tem? Lahko kar vsi gredo tja, to začutijo ali ne? Načeloma lahko vsi. Ni, pač narava nam daje to in telo tudi sprejme oziroma vzame, kolikor pač rabi. Ne? Tako da ni pretirano, tudi če si dal časa tam, da bi to škodovalo. Ne? Tako da
En vidik je ta, kako se omenila, energijski vidik, ampak poleg tega je tudi ta geometrijski vidik, se pravi, da vidiš neko obliko, ki je včasih težko videti, ampak eno in drugo, pa mogoče še tudi kakšen del ustnega izročila, potem tvori neko celoto, da lahko z zagotovostjo rečeš, aha, tu pa je nekaj, kar so že skozi tisočletja častili. Torej, danes je v moji družbi Jože Munih in od nekdaj so ljudje postavljali na zemljo kamne z določenim namenom in še danes jih torej odkrivamo tudi v Sloveniji. Nadaljujemo pogovor o tem, tale trenutek preverimo hitro naše aktualne dogodke. Vabljeni na poseben vikend za dušo, tokrat v Tolmino na posebni energijski točki, kjer bomo med drugim pili tudi grofovo vodo, ki velja za nekaj posebnega. Slišal za kakšen dobri izvir, sem šel premeriti, a ne, in tako močen ga nisem dobil, ne. Je pa to tolminski grof tudi vedel, zato sem mu moral nositi tisto vodo na grad, da je on imel za pit. Se pravi, da tista voda je res izredna in izredno dvihne tudi naš energijski nivo, takrat, ko jo popijemo. Na januarskem vikendu za dušo pa tokrat tehnike in metode za zdrav življenjski slog, ki jih lahko vnesete v vsakdanje življenje za zdravo leto 2019. Kajti najbolj pomembno je tisto, kar počnete vsak dan, zato sprejmite zdrave odločitve vsak dan. Vikend za dušo v Tolmino bo potekal od 25. do 27. januarja v hotelu Dvorec. Na vikend za dušo pa se morate predhodno prijaviti na nič 2 6200 230 ali preverite www.lepetopkavi.si. Danes govorimo o megalitskih krogih v Sloveniji, skupino tistih, ki se bodo pridružili vikendu za dušo, jih bomo tudi konec januarja obiskali. Jože Munih je v moji družbi. Gospod Jože, ne gre samo za nek megalitski krog, gre pravzaprav za večji sistem vsega skupaj, za večjo celoto. Dejansko gre za energijsko celoto, ki so jo znali ustvariti, se pravi, da so spoštovali vse štiri elemente, se pravi, zrak, zemlja, voda in ogen. Če grem nazaj, ogen je stalno gorel v naselbini, poleg je bila voda, ki je pač bila nujna za preživetje in za vse potrebe. Potem pa je bil en krog, tisti glavni, se pravi, zračni krog. To govorimo zdaj, če gremo pod Krn gor, je ta krnski krog, ta velik. In potem poleg zraven je bil pa še en krog, ki je bil pa zemeljski. Žal so pod Krnom, takrat, ko so cesto delali do zgornje planine, naredili škodo s tem, da so presekali linijo vode, tako da je v tistem kalu, kjer je bila voda, ni več vode, tako da teče spodaj in skozi drugi krog so potehnili cesto, ne, tako da so poškodovali še drugi krog. Ampak vse skupaj deluje kot celota. In v taki celoti mi smo probali lani za zimski solstici to spostaviti, tudi za kuril manjši ogen in se prav čuti, kako se ta energija bistveno poveča, nekako bolj uredi. Ne. Wow. Zanimivo, da se vse to dejansko dogaja, ampak kot slišim, se odkrivajo vedno novi sistemi oziroma najprej megalitski kroge. Se pravi, je v Sloveniji še ogromno tega, pa še sploh ne vemo, še sploh ne poznamo, da je. Veliko je tega. Dejansko jaz sem zdaj prišel že čez 20 teh krogov, ki so v Sloveniji. Nekaj sem raziskoval tudi zunaj, ampak prav v zadnje čase je bil odkrit, oziroma sta bila odkrita dva kroga pri Mitreju v Rožancu, pri Črnomlju, in en krog, se pravi, na tej Orionovi poti, na Bikovem očesu, kjer so pač žrtovali v enakem smislu, so tudi bika ubili, ne, kakor Mitrej. Ne. Tako da tudi tam je en krog je še viden, drugi krog je pa zgleda bil uničen, ki je tam domačija postavljena, ne? Kar je pač škoda, verjetno takrat niso vedeli, komu služijo tiste kamne, ki so bili tam. Ne? No, se veliko krat se to zgodi, pa se mi zdi, da je zelo pomembno, da ko prihajamo na tak kraj, da se zavedamo, da je to sveti kraj in da se tudi spoštljivo obnašamo. Ne?
Ja, vsekakor treba je začutiti to in res imeti nek odnos, ker kaj vem, marsikdo ga nima, ampak vse te stvari dost spreminjajo in tudi mladi vidim, da jih zanima to in sprejemajo te informacije, tako da to vedenje gre naprej, zato je prav tudi, da širimo, da povemo, da imamo tu v Sloveniji veliko tega. Praktično, tako bi rekel, vsaka planina je imela svojo, se prav, tudi svoje svetišče. Ne? Svetišče, ki je bilo zdravilišče in koledar, ne? Tudi na veliki planini recimo je bilo odkrito zdaj zadnje čase, tako da kar precej se tega odkriva. Kaj človek razmišlja v smislu, kaj bo pridobil, zato to vprašanje. Kaj človek pridobi, ko gre na tašen kraj, recimo kot bomo šli mi konec januarja na Belinov tron? Kaj pridobi? Pridobi se tako, ko greste v krog, se prepustite tem energijam, se pravi se vaše energijsko telo oziroma celo telo se energijsko uredi in dvigne se nivo energije, se pravi, če smo mi v sebi močni, tudi če imamo recimo neko začetek bolezni ali karkoli, je bomo z lahkoto premagali, ne? Ker bomo imeli v sebi večjo moč. To je to recimo, ki sem omenil, da krog je tudi kot zdravilišče. Praktično tist, ki je bil bolan, ki začutil še v krog noter, se prepustil tem energijam in potem ven nazaj je šel dost močan, da je potem premagal tisto, kar je pač želel. Če bi si človek na dvorišču prinesel kamne, jih postavil v nek krog, bi to imel kak efekt? Če bi pravilno postavil, ja. Ker včasih so imeli. Včasih so v bistvu pred hišo postavili lipo, okrog lipe, to še nedolgo nazaj, so bili kamni, kjer so starešine sedele in polne te energije pač sprejemale neko pametno, razumno odločitev, ker pač ta krog je tudi z energijo nekako obogatil ta prostor. Wow, zanimiva znanja imate in hvala vam, ker jih delite z nami. Hvala vam. Hvala tudi vam. Takole, še kakšna informacija, pa ne samo informacija, pravzaprav sva z gospodom Jožetom Munihom govorila tudi v prejšnji sezoni, pa še kaj, preverite YouTube kanal, samo vpišite Klepet ob kavi Jože Munih in boste našli še več vsebin. In ne pozabite jih širiti in si seveda zapisovati vse te ideje za svoje nedeljske izlete oziroma vikend izlete, da spoznavamo tisto, kar je resnično na našem ozemlju in lahko blagodejno vpliva na nas. Sicer pa vabljeni na vikend za dušo konec januarja. Vse vpliva na nas, zaradi tega delamo recimo na teh naših delavnicah veliko dihalnih vaj, energetskih vaj, da se to vse počisti. Delamo zlato zaščito, zato da zaščitimo svoje energetske telesa.